Planet Siol.net je po našem mnenju vodilni slovenski digitalni medij in bolj kot raste ta digitalna sfera v Sloveniji, večjo pomembnost ima Planet Siol.net na splošno med mediji v Sloveniji. To se pozna tudi z stališča uporabnikov, z njihovih mnenj, ki jih poslušamo vsak dan. In mislim, da je čas, da spet kaj novega pripokažemo Sloveniji. Kaj ne postane presenečenje?